Pozdravljeni, ja, danes je med vami tudi en strojnik, torej magister inženir strojništva. Jaz se specializiram v snovanje, razvoj in realizacijo in implementacijo konstrukcijskih sistemov, sončnih elektrarn. Aha, tukaj pa Dolinček, super. Zdaj, podjetje Hermi, ki ga danes zastopam, praviloma zazveni zraven še strojevodna zaščita. V preteklosti je podjetje razvilo še preostale tri segmente, ki se lepo dopolnjujejo, torej prenapetostna zaščita, kabelske police in nosilne konstrukcije. Danes se bomo predvsem posvetili torej nosilnim konstrukcijam, ki jih obvladujemo kar z treh vidikov, torej z vidike projektive, torej projektiranja sistemov, proizvodnje in tudi same izvedbe montaže. Pa je mogoče na tem mestu, kljub temu, da sem obljubil samo konstrukcije, omenil, da že za samo upoštevanje strojevodne smernic bi te zahtevani odmiki in razmiki, ki je prej kolega iz gasilcev izpostavil, bi bili pa že tudi rešeni, marsikateri problem. Ne? No, pa da nekako povzamem celotno zgodbo, torej od začetka, torej zjutraj, ko gospod minister naslovil, torej, da smo sprejeli super zakonodajo, ki praktično zahteva nameščanje sončnih elektrarn, sončnih sistemov, do tega, da bomo pripravljeni cele svežnje finančnih instrumentov, ki v financirajo in spodbujajo kar v več 10 milijonih evrih. A ne? Po drugi strani pa opazujemo situacijo, da v bistvu še v zadnjem letu dni oziroma pol leta dni se pogovarjamo o tem, da je bilo pa res mogoče fajn izobraza tudi širšo strokovno javnost. To pomeni vse projektante, inženirje, arhitekte, investitorje in na koncu te širše, torej gospodarska telesa. A ne? In prav to je namen te moje prezentacije, torej podati neke smernice za oblikovanje varnih in trajnostnih rešitev, kar je dejansko celoten smisel obnovljivih virov energije in tega trajnostnega prehoda. Ne. In zdaj je bilo tudi že v zadnjih 20 minutah je bilo dobro izpostavljeno, da ja, vpeljava tehničnih pregledov, ne samo takrat, ker je to milijon pa pol projekt vredno, ne. Ampak tudi takrat, ko so to manjši objekti, manjše investicije, mogoče samo 150, 250 tisoč evrov, pač je to potrebno upoštevati in razmisliti, kako bi to instrument upeljalo v prakso. No, zdaj pa konkretno k nosilnim konstrukcijam in mehanskim zahtevam. Torej vemo, poleg vse elektrike in elektronike, ki se pojavlja pri fotovoltaičnem sistemu, imamo tudi mehanske dele, torej čisto tako robustno strojniško, torej nosilne konstrukcije, ki imajo vlogo povezovalnega telesa med neko podlago in sončnim panelom, torej fotovoltaičnim panelom, ki je izpostavljen z zunanjim vplivom. In zdaj iz tega svežna sistema, iz tega celotnega sistema, izvirajo trije vidiki zahtev, torej za konstrukcijo, torej zahteve sončnega panela, ki je nek bolj ali manj standardni element, zahteve objekta, lahko rečemo tudi podlage za talne sisteme, ali, torej prostostoječe elektrarne, in na koncu tudi še zahteve za zunanjih vplivov. In zdaj v nadaljevanju bomo vsak od teh sklopov zahtev podrobne obravnava predvsem z vidika mehanskih zahtev za nosilne konstrukcije. Tako. Torej najprej najbolj tak enostaven, standardiziran element, sončni panel, vemo tipske dimenzije, površina cca 2 kvadratna metra, seveda danes gremo tudi v ekstreme 3 plus kvadratne metre, ne? To je potem mečkem večji izziv. Ne? Vsi proizvajalci lepo navedajo v tehničnem listu nosilnost 5400 paskalov in minus 2400 paskalov. To je nazivna nosilnost. Praktična, dejanska nosilnost je navedena v navodilih za uporabo. To je pa mečkem daljši, obsežnejši dokument, ki ga marsikateri investitor oziroma tudi izvajalec niti ne odpre. Ne? In te nosilnosti, torej dejanske nosilnosti sončnih panelov, koliko so lahko obremenjeni, da ne prije do krhkih lomov, torej ali degradacije samega panela, ali pa tudi dejansko do loma oziroma zvijanja konstrukcije, so pa bistveno manjše in zavisijo od načina vpetja, dimenzije sponk za upenjanje panelov in vse to je treba kot proizvajalec, recimo, kar lahko rečem, da smo Hermi, moramo upoštevati, torej že se prilagajati zahtevam proizvajalcev fotovoltaičnih panelov. In vsa še kot zanimivost, ne, tukaj je navedena taka lepa številka 2 cm. Tole je, ne vem za katerega proizvajalca, že to je začetni poves solarnega panela. Torej, ko ga odpakiramo, ko ga vzamemo ven iz škatle, je lahko v štartu zvit 2 cm. Ampak to se, ko ga položiš, pa lepo sonce obsije, to se že vidi. In če nemamo kakšnega bolj tazga cajzla za investitorja, ne, je lahko pa ta zadeva hud problem, ker je potem naknadno to potreba podpirati, več točkovno podpeti, ker je bilo v začetku nemogoče. Panela ne smete več kot dvakrat na krajši stranici vpeti. To
pred koliko je spodaj prikazano. Ne. Potem s časom, ko pa ugotoviš, da to res je gradozvito, je pa treba kar nekaj še dodatne podpore in vse to dodajati. Ne. Drugi sklop zahtev izvira iz samega objekta. Torej, vsak objekt ima neko nazivno nosilnost ostrešja in kritine. Ima tudi integriteto, ki ni več taka, kot je bila na začetku, torej dejansko stanje ostrešja in kritine. Torej, ostrešje lahko zaradi različnih obremenitev ali pa samo dotrajanosti slabše, je manj nosilno, ga ne smemo lokalno več toliko obremeniti, kritina pa se vemo, s časom dotraja. Tukaj so sploh zanimiva zadeva polimerne kritine, ker jih v bistvu ta zakonodaja, ki spodbuja oziroma zahteva na vseh objektih večjih od 1000 kvadratnih metrov, to je novogradnjah, zahteva namestitev sončnih elektrarn, tam prevladujejo prav polimerne kritine, in profilirane pločevinaste kritine. In polimerne kritine so še naprej delijo tiste samogladke in tiste s posipom. In zdaj, glede na vsako to specifično vrsto kritine, imamo mi potem ustrezno način parjenja konstrukcije s kritino. In tukaj, pa to so take dva bolj enostavna vidika zahtev za konstrukcijo. Poprejemo pa še do najbolj tazga zanimivega vidika, so pa zunanji vplivi. Torej, objekt je nekaj statičnega, veš, objekt kljukca, znam, panel, ok, tudi nekaj jasnega. Kaj pa zdaj zunanji vplivi? Tukaj sta samo dva zunanja vpliva, ki sta najbolj dominantna in tudi mehansko najbolj opredelita sistem. To pomeni veter in sneg. Oba zunanja vpliva jasno definira, torej Eurocode, tudi so, te Eurocode so harmonizirani, torej SIST 1991, del 1 do 4, jasno predeluje način, kako se preračuna zunanje vplive, torej statični, kvazi statični vpliv snega in dinamični vpliv vetra. Tudi vsaka država ima svojo nacionalno karto za osnovne vrednosti vetra in osnovne vrednosti snega, torej SK vrednost in VB, osnovna hitrost vetra. In na podlagi teh vrednosti se potem določi dejanski vpliv. Zdaj, sneg je zelo intuitivno jasna zadeva, imamo pač neko dodatno težo, ki dodatno obremeni konstrukcijo in tudi objekt. Veter je pa manj intuitiven, predvsem zato, ker od vseh treh glavnih sklopov vplivanja je prav srh, torej najmanj intuitiven, pa tudi ima največji vpliv na celoten sistem, predvsem za ravne strehe. To pomeni, če čisto razgradim zadevo, vsi vemo, torej, ko imamo neko barijero, veter se upre, imamo potem razliko v tlaku, pritisne. Potem imamo efekt vzgona, torej krila in nazadnje še srh. Torej srh se pa pojavi, torej na tem območju, to je najbolj izrazito srk deluje tam, kjer je nezvezan prehod geometrije objekta oziroma ovire. In te srki so odvisni predvsem od torej, topologije, pa to je že na naslednji strani. Aha, no, evo, prej gremo v detajle. Primer je takrat, ko ne upoštevamo srka. To je pač nosilna konstrukcija enega proizvajalca iz mečkom severnih koncev, ne, zelo priznan, zelo spoštovan. Pa pač za doseganje ekonomske učinkovitosti so rekli, da bo mečkam bolj šparali z balastom. Ne, torej ne bojo obtežili elektrarne in tukaj lepo vidimo, kako je iz tega lekonca prišel sunk, panele zaradi efekta srka privzdignil, panele naenkrat so postali jadro, jadro je odneslo na drug stran strehe in vse lepo zložil na drug konc objekta. Vsej tukaj ne govorimo o kakšni pretirani, grozni škodi, vse ne zgleda to hudo, sem pa bom pa ve. Streha je verjetno treba celo pregledati, ne vemo, kje so paneli preleteli v ostrešje, koliko časa je prišlo do sanacije, koliko je že vode zateklo noter, kaj je škoda na opremi. Pa pustimo to, to je še vse materialna škoda. Kaj pa, če en panel odleti nekomu na glavo? Ja, pa kolegica iz zavarovalnice lahko mečko več povedala, koliko je to lahko problema. Ne? Pa evo, dajmo se vrniti k sami stroki, ne? Pa tehničnem definiranju vetrnega vpliva. Torej, srk ne zavisi od nosilne konstrukcije. Vpliv srka zavisi izključno od osnovne hitrosti vetra, ki je značilna za to lokacijo, geometrije objekta, topologije okolice, to pomeni, ali smo sred mesta, ali smo pa nekje na ravnini, ali pa še boljš direktno ob morju, ne? In nazaj tudi od same vrste strehe. Torej standard zelo lepo definira, torej ta SIST 1991 zelo lepo definira vrste topologij streh, to pomeni najbolj značilna je ravna streha, torej za velike objekte ravna streha z nekim parapetom, imamo lahko tudi zobate strehe, torej večkapne strehe, tukaj spodaj so pa še zobate. Evo in na podlagi te geometrije strehe in geometrije objekta, mi določimo vetrno območje na objektu. In vsako območje ima svojo značilno vetrno obremenitev, ki jo moramo mi ustrezno
oziroma ustrezno se pripravite na to, torej, ko bo prišlo do te vetrne obremenitve, paneli ne bojo odleteli iz svoje pozicije. In ko mi obvladamo vse te različne vire zahtev za nosilne konstrukcije, potem pridemo še do lepote združevanja, torej v obremenitvene kolektive. Torej vemo, da vse te obremenitve lahko nastopijo posamično ali sočasno. In mi moramo predvideti, kakšne te kombinacije teh vplivov so smiselne in se bo dejansko tudi pojavile v konkretnih primerih. Lastna teža sistemov ni zanemarljiva, sploh pri šibkejših ostrejših, ker so lokalne obremenitve in lokalni prenosi na ostrejše veliki. Tukaj recimo en primer, sicer teh mikroelektrarn bo pač vedno manj, ne? Pustimo to, ampak še vseen mikroelektrarne ali pa tudi srednje velike elektrarne, ki se uporabljajo nosilci, torej klasični strešniki, to pomeni lokalno veliko obremenitev za ostrejše. In tam je potrebno poznati, kakšna je dejansko integriteta nosilcev. Potem tudi treba poznati razumeti obnašanje podlage. Če je neka kritina, to je neka toga podlaga. Ne? In ko se nek nosilec zvije, se njemu ni nič narobe. Elektrarna še zmer super zgleda. Ampak je pritisnila na strešnik, strešnik je počil, tam nismo predvideli tesnenja recimo v začetku, zato ker bo treba šparati ne? V fazi projektiranja, ali pa se sploh nismo o tem pogovarjali. In na koncu rezultat, da lahko postopamo po sekundarni kritini, če je sekundarna kritina, teče voda dol. Torej, ni tam, kjer je predviden potek. In če pa vse to lepo mi ustrezno že v fazi projektiranja upoštevamo, se lahko marsikaterim neugodnostim res izognemo. In če čisto kratko povzamem, torej mi imamo zahteve panela, neke standardne elemente, torej vemo, da dejansko nosilnost je bistveno manjša od nazivne, razmislek tudi velja, zdaj smo v trendu teh, da vedno več je bolje, a ne večje kilovati, vse super, izkoristek, žal dokaj res ne bo tretja generacija panelov prišla v prakso, je pač tako, kot je in komercialno dosega večje nazivne moči panelov zgolj za večje dimenzije. Tisti, ki kaj montirajo zadeve, vejo, da je to precej težko manipulirati s tako velikimi paneli, torej 2,3×1,3 panel, to je 3 plus kvadratni metri in to je že izziv za manipulacijo na strehe. Ne? In tudi potem obremenitve na streho so bistveno večje lokalne. Potem imamo zahteve objekta, to pomeni razumeti, dejansko iti pogledati objekt, kakšen je, koliko je velik, kakšne ostrešje, je to res tako, kot piše tam v PZI-ju ali kaj drugače, oziroma PID-ju. In potem na koncu še, koliko sem omenil, vpliv vetra, ne? Torej nekaj zelo dinamičnega. Vemo, ozračje postaje zelo nestabilno, pričali smo ujem, pa to niso samo deževja, to so tudi vetri, neurja in tukaj so res ekstremni pojavi. Torej tisto, kar je, smo rekli, evrohodi pretiravajo pred časom. Danes tega si pač več ne upamo govoriti, evrohodi so z namenom bili postavljeni, tudi če bazirajo na relativno starih, iz leta 80 plus modelih. Žal bojo danes še kako prav prišli. Tako da z moje strani je to. Najlepša hvala za pozornost.